Preden sem prišel v to deželo, sem dolgo čakal ta trenutek. Mnogi izmed vas ste prišli sem od daleč in iz oddaljenih gorskih področij, nekateri tudi peš. Prišel sem kot romar, da bi poslušal in se od vas učil, ter da bi vam podaril nekaj besed upanja in tolažbe. S temi besedami je papež Frančišek pričel homilijo med sveto mašo, ki jo je danes ob 8:30 po lokalnem času daroval na športnem prizorišču Kjajka Sunground v Yangonu. Poudaril je, da nam prvo berilo iz knjige preroka Daniela pomaga videti, kako je modrost kralja Belšacarja in njegovih modrecev omejena. Vedeli so, kako slaviti bogove iz zlata in srebra, brona, železa, lesa in iz kamna. Vendar pa niso imeli modrosti, da bi slavili Boga, v čigar rokah je naše življenje in naš dih. Daniel pa je imel Gospodovo modrost in je bil sposoben razlagati njegove velike skrivnosti. Dokončni razlagalec božjih skrivnosti je Jezus. On sam je božja modrost. Jezus nas ni naučil svoje modrosti z dolgimi govori, z veličastnimi dokazovanji politične in posvetne oblasti, ampak tako, da je dal svoje življenje na križu. Včasih se lahko ujamemo v past, da zaupamo naši lastni modrosti, vendar pa je resnica v tem, da lahko hitro izgubimo občutek za smer. Takrat se je potrebno spomniti, da imamo pred seboj na razpolago zanesljiv kompas, križanega Gospoda. V križu najdemo modrost, ki more voditi naše življenje z lučjo, ki prihaja od Boga. Z križa prihaja tudi ozdravljenje. Tam je Jezus izročil svoje rane očetu za nas. Rane, po katerih smo bili ozdravljeni. Naj nam nikoli ne manjka modrosti, da bi v Kristusovih ranah našli izvir za vsakršno zdravljenje.